Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Vodenje Univerzitetnega kliničnega centra Maribor kot vršilec dolžnosti prevzema Vojko Flis. Drugo največjo slovensko bolnišnico je že vodil v obdobju med junijem 2017 in junijem 2021. Do menjave na čelu kliničnega centra prihaja potem, ko je svet zavoda julija sklenil z dosedanjim direktorjem Antonom Crnjacem sporazum o prenehanju funkcije. Pred tem je skoraj leto dni prihajalo do nemogočih hudih političnih pritiskov na Crnjaca, ki je zavod vodil uspešno. Za njegov odhod je poskrbel Aleš Šabeder, ki je le nekaj dni kasneje tudi sam odletel zaradi odstopa ministra za zdravje Danijela Bešiča Loredana. Državna STA sicer lažno poroča, da naj bi bil Crnjac neuradno blizu SDS, medtem ko z niti enim stavkom ne omenijo, da je bil Vojko Flis celo kandidat Gibanja Svoboda za župana Maribora. Dobro je, nekoliko sarkastično, da imamo neodvisne medije, na katere se lahko zanesemo. Takšne, ki namesto resnic trosijo domneve za diskreditacijo Crnjaca in upravičevanje Flisovega ponovnega prevzema UKC Maribor, čeprav je vsakemu jasno, kdo od njiju je politično izpostavljen, opredeljen in nastavljen kandidat. V spominskem parhu Teharje je potekala obletna maša za teharske žrtve, ki jo je vodil upokojeni mariborski nadškof Marijan Turnšek. Kot je povedal, v pridigi so Teharje kraj nesrečnega imena, zato ga je treba spreminjati, da bi postal kraj blagega spomina. A to je dolg proces, ki so ga sposobni le duhovno prebojeni ljudje, je dejal. Po Turnškovih besedah je v deželi tej nekaj gnilega, veliko je še ideološke megle, celo sovraštva tistih, ki pravijo, da gospod podove poti kesanja, spreobrnenja, odpuščanja, sprave in bratskega sožitja niso pravilne. Ta megla pa preprečuje novim generacijam, da bi videle, doživljale in živele v resnici iz resnice o nas samih. Na območju nekdanjega nemškega vadbenega centra na Teharjih so po končani drugi svetovni vojni komunisti začasno namestili zajete domobrance, vojake, civiliste, žene in otroke. Večino njih so brez sodbe pobili, delno v bližini taborišča v Bukovžlaku ali v bližini okolici Celja, še več pa so jih tu odpeljali v smrt v Hudo jamo pri Laškem, v rudniške rove, Hrastnika in Pečovnika. Nadaljujemo z nekoliko bolj pozitivnimi novicami. Na višješolskih in visokošolskih zavodih se začenja novo študijsko leto. V tem prelomnem obdobju posebej za novince, ki se bodo morali privaditi na novo okolje in življenje, univerze, fakultete, študentske organizacije pripravljajo različne dobrodošlice. Visokošolski minister Igor Papič jim je v poslanici že zaželel uspešno leto. Na Ljubljanski univerzi bodo novince pričakali s tradicionalnim pozdravom brucem. Sprejeli jih bojo na Kongresnem trgu, v novo študijsko leto pa jih bo pospremil rektor Gregor Majdič. Pomembne informacije o študiju bodo bruci lahko izvedeli na 56 stojnicah 23 fakultet in 3 akademij. Mariborska univerza je za novince pripravila tako imenovani bruc paket, s katerim jim bo zaželela dobrodošlico in ponudila osnovne informacije o študiju na univerzi. Podobne aktivnosti seveda pripravljata tudi Primorska in Novogoriška univerza. V Ljubljani se danes začenjajo 11. slovenski razvojni dnevi, s katerimi se bo slovenski javnosti predstavilo, kako se država odziva na številne svetovne krize in humanitarne potrebe v svetu. Dnevi bodo potekali do petka, dogodek se bo tokrat osredotočal na podnebne spremembe, premagovanje revščine in lakote ter migracije. Skupaj z razvojnimi dnevi, ki jih z več nevladnimi organizacijami pripravlja zunanje ministrstvo, bo potekal tudi prvi slovenski humanitarni forum, ki ga bo odprla predsednica republike Nataša Pirc Musar. Glede na teme bo šlo torej bolj za tekmovanje mis sveta, torej mir v svetu in zmanjšanje CO2 v zraku. Z razvojem teme nimajo ključnega stika, zato je tudi sam dogodek marginalno zastavljen in obiskan. Bolj odslikava PR-ovske poudarke trenutne oblasti, kot pa dejanske potrebe razvoja in gospodarstva v Sloveniji. Ljudje, ki niso sposobni dati denarja za prizadete v poplavah v Sloveniji, bodo tako sebe povzdigovali kot velike humanitarce, ki rešujejo klimo in lakoto v drugih delih sveta.
Sedaj pa na Mariborski Lent, kjer so na tradicionalni kulturno-etnografski prireditvi obrali najstarejšo trto na svetu. Kot so sporočili iz Zavoda za turizem Maribor, je 450-letna Guinnessova rekorderka v letošnjem vremensko zahtevnem letu dala 32 kg pridelka. Prvi grozd je odrezal priznani koreograf in plesalec Edvard Klug. Včerajšnja svečana trgatev v Mariboru je bila zaključno dejanje 4-dnevnega festivala Stare trte, v okviru katerega je Zavod za turizem Maribor organiziral 13 dogodkov na temo vina, kulinarike in kulture z več kot 40 sodelujočimi ponudniki. Trgatev po starih štajerskih šegah in navadah je skozi leta postala pravi mestni praznik, na katerega povabijo pomembne goste iz Slovenije in tujine. Spremlja pa ga tudi množica Mariborčanov in drugih turistov. Sedaj pa še k vremenu. Danes bo pretežno jasno, jutri pa že lahko pričakujemo nekaj oblačnosti, predvsem v hribovitem delu zahodne Slovenije. Danes bo jasno, jutro bo po nižinah marsikje megleno. Najvišje dnevne temperature bodo okoli 26, na Goriškem do 28 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, v Posočju ter v hribih severne Primorske bo nekaj oblačnosti. Zjutraj in deloma dopoldne bo po nižinah megla. Čez dan bo marsikje zapihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, ob morju okoli 14, najvišje dnevne od 24 do 28 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker gledate Novo 24 TV, ki je tudi sama postala Guinnessova rekorderka. Želim vam lep dan še naprej, spremljajte Novo 24 TV in naš program. Nasvidenje.